Mestni galeriji smo pripravili razstavo Hommage A Malevichu. Ob stoletnem jubileju črnega kvadrata, tega ključnega suprematističnega objekta ruske avantgarde z začetka 20. stoletja, so številne galerije, evropske galerije in svetovne galerije obeležile spomin nanj. Zato smo se v Mestni galeriji odločili, da tudi mi predstavimo tematsko razstavo, v katero bi vključili glavne protagoniste suprematističnega vala, ki je v 80-ih letih potekal od Beograda prek Zagreba do Ljubljane. Lahko bi rekli, da gre za prvi abstraktni objekt, za prvo abstraktno sliko, ki jo postavljamo na pročelje 20. stoletja, ob seveda Duchampovem readymadu, naj si gre to za njegovo kolo ali za njegovo fontano. Razstava je kronološko zasnovana in sicer ogled poteka od prvega nadstropja dalje in se zaključi z mladimi avtorji v drugem nadstropju. Na razstavi sodeluje 14 avtorjev in sicer, če gremo od začetka, Goran Đorđević gre za predstavnika linije abstraktne oziroma analitične linije srpske konceptuale. Zastopan je na razstavi s šestimi projekti. Zakaj? Ker je Đorđević že v 70-ih letih kot prvi iz tega jugoslovanskega prostora tematiziral Malevičev ikonografski narativ. Zaključ seveda, že 72. leta ima prvo samostojno razstavo, ki jo imenuje Vizualna raziskovanja in jo zaključi ogled oziroma v tej prvi sobi je njegov zadnji projekt, zaključi s kopijami iz leta 80. Med slovenskimi avtorji velja posebej upozoriti na Bojana Gorenca. Bojan Gorenc je bil že v študijskih letih zauzet proučevalec Malevičeve tematike. Diplomiral je iz nepredmetnega slikarstva in je na razstavi zastopan s štirimi deli, ki doslej še niso bila na ogled. Gre za Malevičevsko tematiko, za štiri monokromne slike, izhajajoče iz nič oziroma iz temeljne baze, na osnovi katere je gradil od popolne monokromije, ekspresivne do analitične monokromije. Povedati treba tudi to, da je Bojan Gorenc prevajal iz francoskega in angleškega jezika in da je leta 86 tudi objavil prevod Malevičevega teksta Bog ni zapustil prestola. Sledi Kazimir Malevič iz Beograda. Leta 85 se v malem stanovanju beograjskem pojavi razstava in sicer zadnja futuristična razstava, ki je bila na to 86. leta predstavljena tudi v Ljubljani. Kazimir Malevič je potem prenehal v svojem delovanjem, vendar je danes zastopan na najmanj 24 mednarodnih razstavah,
med drugim tudi se pojavlja občasno v projektih avantgarde skupine Irwin. This wave is very mysterious and very magical. And it's just such a mystery. You never know. Na razstavo smo vključili seveda tudi konceptualnega pesnika, agitatorja, duhovitega kartografa Vlada Marteka. Vlado Martek je študiral filozofijo in primerjalno književnost. Prihaja iz Zagreba. Gre za izjemnega kartografa in proučevalca vizualne poezije. Izdal je več kot 73 knjig poetskih agitacij in med poetskimi agitacijami, kjer je, čitajte Prusta, čitajte Marloja, čitajte Eluarda, prezentiral na tej razstavi tudi Maleviča, njegovo delo oziroma slogan Čitajte Maleviča. Umetnici, čitajte Maleviča. Morda še nekaj o projektu skupine Irwin, truplo umetnosti. Povod za razstavo je bila kritika v delu, češ da z apropriacijo umetnosti, umetnikov in del iz pretekle zgodovine, spreminjajo umetniki, to se pravi skupina Irwin, polnokrvno umetnino v truplo umetnosti. Instalacija predstavlja Maleviča v krsti. Izdelana je bila po natančnih fotografijah. Krsto je oblikoval Malevičev učenec, študent Nikolaj Suetin in vanjo vključil temeljne znake, kot so kvadrat, krog in križ. In na simbolni ravni se nekako dotikamo stičišča med ritualom, profanim ritualom, ritualom otvoritve razstave in pogrebno slovesnostjo. Povedati je treba, da je Malevič v krsti bil razstavljen v Zvezi umetnikov v Leningradu. Malevičevo slikarstvo je odločilno zaznamovalo 20. stoletje. Zakaj? Ker v svojih manifestih se je radikalno odklonil od klasične figurativne tradicije in se je obrnil k geometrijski abstrakciji oziroma temeljnim, fundamentalnim elementom. Iz črnega kvadrata je izpeljal krog, križ, supremuse, arhitektone, vse do elementov, ki kotirajo oziroma bazirajo na čistem, nepredmetnem svetu. O lastni umetnosti je Malevič menil, da presega sleherno verovanje in ideologijo, saj izhaja iz niča, iz zanikujoče materialne neskončnosti in brezpredmetnosti sveta. Suprematizem je nauk o najvišjem. Tako Malevič, kot tudi Velimir Hlebnikov s svojim zaumnim jezikom, sta slepo verjela v magijo slike in besede, ki si tako kot platonska ideja ali resnica racionalistov lahko podredita vsa ljudstva in dobita absolutno oblast. Nova ideologija bi z obdelavo nezavednega vzpostavila nove življenjske razmere, ki bi ustvarili
nov tip človekove zaznave sveta, nov tip videnja sveta. Malevičeva pozicija je supremna. Zaznamuje točko umetnikove najskrajnejše vere v lastno delo. Malevič je bil prepričan, da je s črnim kvadratom dosegel vizijo čiste materialnosti sveta, ki je po Aristotelju identična z ničem. Črni kvadrat se torej vzpostavlja kot okno, ki nas vabi, da se nagnemo skozen in prekoračimo plan iluzij in si svet ogledamo v realnem, v njegovi prvobitni pojavnosti. Gre za univerzalne kozmične dimenzije, v kateri so verjeli tako Malevich kot tudi Tatlin in Kandinsky. Morda samo nekaj besed o tem, da je bil črni kvadrat prvič predstavljen v futuristični operi Zmaga nad soncem leta 1913 v peti sceni, kjer je Malevich sodeloval kot scenograf in kostumograf. In 1919 je bila njegova prva samostojna razstava, na kateri je jasno predstavil svoje fundamentalne suprematistične elemente. Predstavil je tudi bela platna, bele kvadrate na belem polju in razstavo zaključil s praznimi platni, s suprematističnimi ogledali, tako jih seveda imenoval. Omenila pa nisem, da je bilo njegovo delo oziroma njegov kvadrat prvič razstavljen leta 1915 na zadnji futuristični razstavi 015 v Petrogradu. Malevich je delo piedestalno postavil v kot, v prostor in sedaj je seveda vprašanje, ali je hotel s tem povedati, da gre za neko ikonskost ali da gre povsem za profano slikarstvo. Seveda to ni bistveno. Bistveno je to, da je na svoji zadnji razstavi leta 1929, ko je retrospektivno predstavil svoja dela, da je bil tedaj Fedorov Davidov, direktor galerije Tretyakov, odpuščen in da je bila njegova umetnost od tedaj naprej prepovedana. To je bil seveda že Stalinov čas, ki je okvalificiral Malevichovo slikarstvo kot rezultat buržoazne kulture. Morda še nekaj besed, kaj se je dogajalo po njegovi smrti. Leta 35 umre v Leningradu in že leta 36 Alfred Barr, direktor MoMA, pripravi v New Yorku razstavo z njegovimi deli. Razstava se je imenovala Kubizem in abstraktna umetnost. Obstaja katalog, v katerem je moč razbrati, da mu je Barr namenil zelo veliko prostora in natančno opredelil njegov Malevichov suprematizem. Povedati je še to, da je Barr že v 20-ih letih bil v Rusiji in od tedaj prinesel iz Rusije šest Malevichovih slik, ki so bile nato že 26 leta razstavljene v Filadelfiji. Kar pomeni, da je na nek način, glede na to, da je bil Malevich pozabljen v Rusiji in prepovedan, da ga je na nek način Amerika uveljavljala in od tedaj dalje se je pojavljal na vrsto razstav zunaj seveda matične Rusije.